Cimoviću, Cvjanović in čest goli. Ole, Cvjanović je prvi zgrešil udarec iz bele točke. Prvi Celjan pa bo streljal Verbič. Strelec gola v 91 minuti proti vratarju Pridigarju. In Pridigar brani. Tudi Pridigar je obranil strelec bele točke. Odpravimo, prečital je namero Verbiča in izid ostaja pri 11 metrovkah, nič proti nič. Sedaj pa za Mariborčane branilec Rajčević. In zadetek, Maribor vodi z 1:0. Gobec bo izvajal kot drugi 11 metrov kot za Celjane. Zimtanični varec Aleksandra Rajčevića, sedaj Sebastian Gobec. Izenačenje je na 1:1. Maribor bo tretji 11 metrov kot izvedel Golaš. Golaš je znan, eksekutor z 11 metrov. Le redko zgreši tako priložnost. Golaš in Maribor vodi 2:1. Zdaj bo streljal Bezjak, ki tudi ponavadi izvaja 11 metrov, ki je v celjskem dresu. Je pa 16 golov v slovenskem državnem prvenstvu. Leto se je tudi že enkrat zadel in sicer prav na zadnji tekmi v celju Bezjak iz 11 metrov. In takrat je premagal vratarja Pridigarja. Strel in vratnica. Maribor torej ostaja v vodstvu 2:1. Naslednji bo 11 metrov, ko zvajal Mejač za Maribor. Maribor ima seboj zdaj torej zadetek prednosti. Tale mora biti gol in morda že lahko pomenil osvojitev slovenskega nogometnega pokala. Golne kroge. Ne še zanesljivo, vidimo pa zelo, zelo blizu. Mejač torej proti Vujčinoviću. Mejač in mimo gola. Ostaja torej 2:1 v korist Mariborčanov. Naslednji bo Romih za Celje. Gledajte, kako je zgrešil vrata. Torej, slabo izvajanje 11 metrov. 4 zgrešene in 3 zadete za enkrat. V tej loteriji. Je zadel v 36 minuti
igralni povedi z ena proti nič. Strelili zanačenje na 2 proti 2. Vse se torej začenja znova. Kot zadnji bo zvajal za Mariborčane Tavares. Tavares je leto zadel v Mariboru pri zmagi Maribora proti Celju s 3 proti 1. Mislim pa, da je tako je. Leta 2009 pa je v Celju zgrešil 11 metrov kot proti Celjano. Štrelj in zadetek. Maribor vodi s 3 proti 2. In sedaj bo 11 metrov kot izvaja v centrih. Če centrih zadane, se bo izvajanje nadaljevalo, sicer pa je letošnjega pokalnega tekmovanja konec. Takole je zadev Tavares. Branilec Matej v centrih. Ali vratar pridiga.